Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, vsi komuniciramo, vsi smo v komunikaciji, tudi takrat, ko se dva skregata, pa ne govorita med sabo, še kako dobro komunicirala. In veste, da slovenski pregovor pravi, kdor molči, desetim odgovori. In koliko je pravzaprav res odvisno od naših besed. Dajmo pogledati tale graf, ki pravzaprav prikazuje zanimive odstotke, torej niso pomembne zgolj besede, ki jih govorimo. In na to nas je opozoril tudi gospod Kadič, ki je bil nekaj tednov oziroma zdaj že nekaj mesecev nazaj v naši družbi. In dajmo preveriti, kaj nam je zaupal. Ja, raziskave pravzaprav postavljajo nekako na glavo do zdaj uveljavljene nekako te ideje oziroma teorije znotraj komunikacije. In sicer mi smo to neverbalno komunikacijo, kamor seveda sodi govorica telesa, dolgo let jemali kot nekaj, kar je usporedno, kar podpira besede. Kar se pa izkazuje v zadnjih letih je pa to, da sta govorjena beseda in govorica telesa kot takšna dva popolnoma ločena kanala. In da najprej komuniciramo z telesom in seveda s celotno neverbalno komunikacijo kot takšno, šele potem dodajamo besede. In je, v bistvu, ta del je izjemno zanimiv, da naši sogovorniki pravzaprav prej vejo na nek način, kaj bomo mi povedali, kot pa mi to dejansko potem ubesedimo. Upam, da imate pisala pripravljena, kajti v naši družbi sta Javor Škerl Vogelnik, profesor športne vzgoje, trener nenasilne komunikacije v procesu certificiranja in pa magister Dimitrij Kopina, umetnik, trener, coach in projektivni vodja CNVC. No, takole. Torej, ugotovili smo, da pravzaprav ne potrebujemo besed, da bi komunicirali tudi nasilno. Ja. V bistvu pristop, ki ga mi danes predstavljava, je nenasilna komunikacija, oziroma v slovenščini radi rečemo tudi povezovalna komunikacija. In ta povezovalna komunikacija nekako temelji na zavedanju potreb in vrednot, ki jih nosimo v sebi. In te potrebe in vrednote komuniciramo tako na besedni kot na nebesedni ravni. Čas povezovanja. Jaz mislim, da je zdaj res čas povezovanja in bolj, ko se pogovarjam z različnimi ljudmi, ali je to področje, ne vem, pridelovanja hrane, ali je področje zdravja, ohranjanja zdravja, katerokoli področje pravzaprav je, zmeraj pridemo do enega in istega zaključka, da se moramo začeti povezovati. In tukaj je osnovno vprašanje, a sploh znamo komunicirati med sabo? Ja, spet nekako bistvo oziroma temelj nenasilne komunikacije, kako lahko vzpostavljamo stik ne na nivoju besed in dejanj, ampak na nivoju občutkov in potreb. In na tem nivoju občutkov in potreb smo si v bistvu vsi enaki. In enkrat, ko se vzpostavi med dvema ali pa med večjimi ljudmi stik na nivoju občutkov in potreb, se potem veliko lažje pride tudi do nekih skupnih rešitev, ki doprinesejo k temu, da so vsi nekako zadovoljni. No, bolj kot nenasilna komunikacija, mi je fajn to, ne? Povezovalna komunikacija. Ali to pomeni, da moramo početi tudi tisto, kar nekateri ljudje ne radi počnejo in sicer govorijo o svojih čustvih, da povejo, lej, tukaj me je strah, ampak, a ne? Ja, v bistvu, tista osnova, ki nam je v zgodovini, recimo, to komunikacijo prinesla, je razdiralni jezik. Ta razdiralni jezik je tisti, ki smo se ga nekako vsi naučili in ga vsi dobro poznamo. In tem razdiralnem jeziku nekako pomeni, da je nekdo v večji moči in nekdo v manjši moči. Se pravi, komuniciramo na način, da ima nekdo neko nadmočno od nekom. In potem se to veliko krat dogaja, recimo, da to gremo skozi neke zahteve, zahtevamo od nekoga, da se vede tako, kot mi želimo. Potem imamo možnost, da to počnemo z nekimi občutki krivde in še kar nekih drugih načinov. Gledajte, da smo tega jezika dobro naučeni, nam je kakršenkoli drug jezik tuj. Tako tudi nenasilna komunikacija, ko začnemo, oziroma povezovalna komunikacija, v začetku, ko se začnemo z njo ukvarjati, nekako tuj jezik. Čeprav mu rečemo jezik življenja, nam je malo drugačen, zato ker ga nismo navajeni. In ko komuniciramo skozi ta način, skozi življenje v sebi, skozi potrebe in skozi občutke, je v bistvu komunikacija drugačna. In ja, nekako je jezik zavedanja, to je pomembno, da se pri sebi zavemo občutkov in da se zavemo tega, da v bistvu te občutki so generirani iz nekih potreb. Prav, na eni strani imamo potrebe in če so te potrebe zadovoljene, potem se počutimo dobro in imamo dobre občutke. Če imamo na drugi strani cel kup potreb, ki so nezadovoljene, potem se počutimo slabo.
Sprav, dejanska komunikacija poteka že z nivoja potreb in vrednot. Javor, kaj pa to, ko morajo kakšni priznati, da so se zmotili, pa je to, kar ne morajo narediti? Ja, spet z vidika povezovalne komunikacije se nekako spet osredotočamo ne na to, kaj je prav, kaj je narobe, kaj se spodobi, kaj se ne spodobi, kaj je normalno, kaj je nenormalno, ampak se nekako osredotočamo na to, kaj sem, na primer, jaz rekel ali pa naredil in kako se jaz ob tem počutim in kaj ob tem rabim, oziroma obratno, kaj je druga oseba naredila ali pa rekla in kako je v bistvu to dejanje, kaj je sprožilo to znotraj mene, torej kako se jaz ob tem počutim in kaj je rabim. To meni spet nekako je povabilo, da gremo iz razmišljanja na način, kako je neki prav narobe oziroma iz razmišljanja, iz obsojanja drugih vedenja, drugih ljudi, v to, kaj se v nas dogaja takrat, ko nekdo nekaj reče in naredi. In to potem tudi podelimo na tak način, na neobsojoč način, kot pač neko dejstvo, izraze življenja v nas, v meni v tem trenutku in povabimo drugo osebo, da nas tudi kot tako sliši na tem nivoju. Najboljši nasvet za uspešno, pa ne bom rekla uspešno, ampak za mirno partnersko zvezo, ni to, da se ne kregaš, ampak da se znaš izraziti. Ne? V tem smislu, da ravno to, kar si ti povedal, Javor, ne da rečeš, ti si pa to naredila, ti si pa tak, ampak počutim se, da ti nisem dovolj pomembna zaradi tega, ker nisi opazil tega pa tega. Ne? V tem smislu potem to, na tanjši način se to potem označuje kot povezovalna komunikacija. Ja, v bistvu povezovalna komunikacija je način, kako dejansko komunicira tisto, kar je živo v meni, tisto, kar je živo v sogovorniku ali pa v sogovornikih. In je zasnovana, kot smo rekli, na čustvih in na potrebah, se pravi, ni dovolj, da se zgolj se počutim tako naprej. Obstaja neka metodologija, neki štiri koraki, ki si jih je mogoče naučiti. Kateri štiri koraki so to? V bistvu najprej moramo najdeti neko opazovanje, da izrazimo neko konkretno dejstvo, potem se ukvarjamo s čusti, se pravi, neko opazovanje je povzročilo neka čustva v meni in izpod tega so neke potrebe. Okay. In ko imamo te potrebe, potem na podlagi tega izrazimo neko prošnjo. In vse te, neko, se pravi, ta povezovalna komunikacija je v teoriji tako zelo enostavna. Če bi rekli, da se lahko naučimo, jo v teoriji razložimo ne vem, v nekaj minutah ali v nekaj urah in jo znate. Stvar je tega, da smo, kot sem že prej omenil, nekako ta razdiralni jezik je tist, ki smo se ga nekako učili in ki nam je dosti, dosti bolj domač. In da se naučimo v bistvu nekako res povezovalno komunicirati in da to poskušamo tudi živeti, rabimo nekaj več vaje. V bistvu je zelo velike vaje. No. In tako je tudi v partnerskih odnosih, v poslovnih okoljih. Praktično v vsakem okolju je pomembno, da nekako poskušamo komunicirati tisto, kar je v nas, sogovorniku. Sama sem imela predvsem, oziroma imam predvsem veliko izkušenj z coachingom voditeljice. Ne? Se pravi, ka punce bi rade bile voditeljce in tako naprej in jih učim tudi javnega komuniciranja. In največji izziv, ki sem ga zmeraj imela do zdaj, je to, da jim povem, ne rabiš dajati mask na sebe, ne rabiš se delati neki, kar nisi, ne rabiš se delati fino, ne rabiš nič, sam bodi to, kar si. Svojim naglasom, s tem, kar si, pač sporoči to, kar si, bodi pristna. In tukaj imamo ljudje tako velik problem, je verjetno to zaradi tega, ker mi mislimo, da taki, kot smo, nismo dovolj dobri. Ja, zdaj se ne vem, to je po mojo odvisno čisto od vsakega posameznika, ampak tukaj se zelo lahko povežem s to željo po tej avtentičnosti, po tej pristnosti in se mi zdi, da je to, vsaj po moji izkušnji, to, da jaz govorim res iz sebe, iz tega, kar je živo v meni, da nekako to zavibrira tudi pri ostalih ljudeh, da se lahko na to nekako povežejo s tem. Medtem, ko če poskušam igrati nekaj, kar jaz nisem, je to potem vse skupaj enolončnica. Ja. Kar sem ugotovila, se naučila iz izkušenj do zdaj je, recimo jaz sem zelo hitro povežen z ljudmi, hitro začnem z njimi komunicirati, ali jih poznam minuto, ali jih poznam sploh ne. Ampak sem ugotovila, da ravno na ta način, da pač sem to, kar sem. In potem je zanimivo, da to tudi v drugmu spodbudi, da on je to, kar je, brez mask, brez fasad. Se pravi, se preveč obremenjujemo z nekimi dodatnimi fasadami in maskami pri samem načinu izražanja komunikacije. Ja, v bistvu se nekako obremenjujemo s temi stvarmi. V drugi strani so pa nekako te tri korake, ki so pomembni. Se pravi, prvo je pomembno zavedanje sebe, kako sem jaz dejansko v danem trenutku.
Takrat, recimo, če sem nekako nisem v centru, če sem nekje izven svojega ravnotežja, mi je pomembno, da najprej sebe spravimo na ravnotežje. In temu mi rečemo samo empatija. Šele, ko sem jaz v centru, ko sem jaz v redu, ne, takrat lahko poskušam slišati drugega, razumeti drugega, nekako prisluhniti temu, kar on hoče povedati. In takrat rabim veliko empatije za drugega. To je drugi steber, na katerem temelji nasilna oziroma povezovalna komunikacija. In tretje, ko sem pač res poskušal se vživeti v drugega, slišati drugega, da tudi poskušam sebe na nenasiln, se pravi na povezovalen način, izraziti tisto, kar je v meni, na tak način, da bo nekdo drug lažje slišal tisto, kar bom jaz povedal. Ampak kakor pravijo na letalu, najprej treba za sebe poskrbeti. Večini ljudi se zdi to egoistično, sebično, a vendarle slovenski pregovor pravi, iz praznega vrča ne moreš drugim nalivati. No, na prav poseben, predvsem pa iskren način komuniciramo tudi na vseh naših klepetovih dogodkih in ravno to je tisti čar, da takoj pridemo na isto raven in komuniciramo iz srca. Dajmo preveriti, kam vas lahko povabimo v prihajajočih dnevih pa tudi tednih. Novo leto, nov začetek s predavanjem o sibirski fitomedicini v Celju z Marijo Ano Kolman ob 6. popoldan. Božanski večeri so kombinacija plesnega izražanja, različnih metod samonegovanja in zvočne kopeli s kristalnimi, šamanskimi in drugimi instrumenti, s katerimi spodbujamo delovanje desne možganske polovice, saj v vsakdanjem življenju bolj ali manj uporabljamo levo. Ko ustrezno spodbudimo obe, bolje uporabljamo tudi intuicijo, instinkte, smo bolj uravnoteženi, mirni v sebi. Božanski večeri so že posebej primerni za ljudi, ki imajo zahteven tempo z veliko obveznostmi. Za ljudi, ki imajo veliko razumskega dela. Ljudi, ki se jim vedno modi in hitijo od obveznosti o obveznosti. Za ljudi, ki se zavedajo, kako pomembno je, da čas namenijo sebi, ki preveč izpolnjujejo želje in potrebe drugih, sebe pa pozabijo, pa tudi za mlade mamice in nosečnice. Vsak zadnji torek v mesecu v studiu Evijana v Trzinu, v januarju 30. ob 18. uri. Predhodne prijave so obvezne na nič 2-6200-230 ali info@klepetobkavi.si. Takole, zdaj pa je čas, da jaz ugotovim, ali sem žirafa ali sem šakal. Ne vem, meni se zdi, da sem bolj žirafa, pa mogoče ne vem, kaj pa vem, tudi šakal. Skratka, to je neko orodje, ki ga vi uporabljate, kaj ne da? Ja, v bistvu dve maskoti, ki nekako predstavljata dva različna jezika, ki jih ljudje lahko uporabljamo. Aha. In ena je pač žirafa, ne, to je v bistvu žirafa uporablja nekak jezik nenasilne komunikacije, jezik življenja in nekako tudi jezik neke srčnosti. Ne. Žirafa ima v bistvu največje oziroma zelo veliko srce, ker mora kri spumpati visoko gor v glavo. Ne. In se na ta način tudi nekako lahko poistovetimo tudi z jezikom nenasilne komunikacije. To mi gre za neki jezik srčnosti, sočutja, empatičnosti. Se pravi, mi bi radi, da ta svet rata svet žiraf. Tako, definitivno, ja. Okay. Kaj pa svet šakalov? Ja, svet šakalov je pa to, kar je nekako zdaj bolj ali manj prisotno. Razdiralna komunikacija? Ja, razdiralna komunikacija, to pomeni, da ko se z ljudmi ali pa sami sabo pogovarjamo, ko smo v nekem dialogu, je tle prisoten jezik okrivljanja, jezik določenih zahtev, razne diagnoze se postavljajo, ja, tak način. Preveč nasilja oziroma obsojanja kot takega? Ja, obsodbe, razne obsodbe, ne, kako so drugi krivi, zato da se jaz nekako počutim, ne, kako je sistem kriv, kako je cel svet je kriv. Ker se jaz slabo počutim, ne. V mesecu aprilu bo tudi potekal en poseben trening nenasilne komunikacije, celo gostje iz tujine pride, ampak ko smo govorili to obsojenje, upravičevanje, obtoževanje, v svoji knjigi pravzaprav pišem o tem, to so orodja žrtev pravzaprav. Ja, v bistvu, zdaj nekako mi temu rečemo tudi etiketiranje, ne, tako da jaz ne bi upravičeval, kdo je žrtev, kdo je karkoli. Je pa res, da v bistvu, če komuniciramo nekje iz sebe, potem običajno uporabljamo tak jezik, ki že sam po sebi ni nasilen. Ljudje smo nekako veliko bolj nagnjeni k temu, da dajemo, kot da jemljemo. In
Zdaj, katere vloge igramo, spravo teh pristopov je lahko ogromno, ampak kadar se zavemo sebe in kadar se zavemo svojih potreb in kadar poskušamo vzpostaviti stik in videti v sogovorniku človeka na drugi strani, ne glede na to, kaj nam on sporoča, je to v bistvu že en tak lep predpogoj, da se lahko naredi. Spravo ta stik, ki jo vzpostavimo, je nekak tist pogoj, da se ustvari nek komunikacijski kanal, nek pretok med dvema v dialogu in potem je v tem komunikacijskem kanalu je marsikaj možno. Če tega stika ni, je to dosti težje. Vi učite ljudi tudi, kako na kakšen način pridejo do tega, da postanejo žirafe, a ne, iz šakala. Kaj pa vi v osebnem vašem življenju se kdaj skregate pa tak? Ja, smo reči, da meni je nenasilna komunikacija oziroma povezovalna komunikacija tudi stil življenja in daleč pod tega, da jaz ne bi znal šakaljega jezika. Ne. Skratka, vemo, da se pač učimo celo življenje in moraš, da meni osebno je blazno dragoceno, kadar lahko vidim žirafo, ne, ko pride z mene in kadarkoli naredi, je pa šakal še vedno prisoten. Ne. Zato, kar meni osebno recimo dosti pomaga, kadar se soočam s šakalom, je tem, da ga zna sprejeti. Skratka, da ga ne zavračam, da ga ne zapiram v kakšne čudne predalčke, ne, ampak da vem, da se ga zavem, da je živ men, da mu dam pač priložnost, ampak da ga preveč ne nahranim. Ne. Skratka, da Ker, če si pa preveč žirafa, pa lahko prideš tudi do tega, da te ljudje izkoriščajo pravzaprav, ne? V tem smislu, da se ne znaš postaviti zase? Ne, jaz bi rekel, da se žirafa zna postaviti zase. Se zna? Če izhajaš iz svojih potreb, nekako boš znal oceniti med tem, kaj ti je pomembno. Ne? To ne pomeni, da ni njega sočutja ali pa pomoči do drugega. Ampak veste, koliko ljudi ima težavo reči ne? Jaz bi tle tudi omenil, ne, da spet, so spet neki pristopi skozi povezovalno komunikacijo, kako na povezovalni način lahko rečem recimo ne, kako lahko na povezovalni način se avtentično izrazim tudi svojo jezo. A lahko to zdaj zaigrava? Jaz tebe zdaj vprašam, da si moj friend, pa dej javor, pa greva danes ven, pa greva malo okrog, ti se moraš pa, ne vem, ali se moraš učiti, ali boš pač, ne vem, z družino, ali nekaj karkoli. Kako boš zdaj ti meni rekel, pet javor, dej greva, no, kaj si zdaj, pa... Ja, čeprav razumem, bi si res želela, da greva skupaj ven, se greva zabavati, si želiš enega druženja. Ja. A prav razumem? Ja. Ja. Mislim, zdaj, ko to slišim, ne, v bistvu, ja, imam ene stiske, ker si želim v bistvu stika s tabo in zabave, ampak mi je hkrati zelo pomembno preživeti danes čas s svojo družino. In, okay. In mi je v tem trenutku to bolj pomembno. In si zato ne želim danes iti ven s tabo. Bi to pa povabil, ne vem, če greva mogoče lahko naslednji vikend, pa si splaniram, kako si to sliši. Wow, kaj si bravo. Dejansko se nisem počutila užaljeno, nisem se počutila zapostavljeno, nisem se počutila, da me zavračaš, ampak sem se počutila tako, kakor, ok, zdaj ni primeren čas, ampak bo pa naslednjič. Ja, nekako je spet. Prvi korak, ne, spet jaz se skušam uživeti v to, kaj je tvoja potreba, kaj si ti želiš, ne, v tem primeru si si zelo želela neke zabave in druženja, ne, in potem, kot drugi korak je bilo tle, sem jaz povedal, kaj se v meni dogaja, ne, ko me ti to prosiš, to ja. Te nisem skušal obsoditi, ne, in sem ti povedal, kaj je meni zares dragoceno, to meni kateri drugi potrebi, jaz rečem, ja, v tem trenutku. Ampak, a lahko zdaj, to je zdaj govorila ja. Žirafa v tebi, ne, evo, zaslužiš si to žirafo nazaj, a ne? Kaj pa, če bi šakal govoril, kako bi pa šakal rekel? A če bi jaz bi šakal? Ja. Ja, ne vem, to bi pa lahko rekel, ja ne vem, kaj mi težiš? Ali pa, ne vem, pač, ali pa pust me na miru, ali pa ne vem, da imam druge stvari, na primer, ne vem. Ja, to bi bilo to, a ne? No, lej, šakale tudi obvladaš. Najlepša hvala, da ste danes prišli na tale klepet. Cilj je, da spodbudimo v ljudeh malo te nenasilne komunikacije, ki je povezovalna in je razdiralna. Aprila se pa vidimo na tem treningu, da to še bolj konkretno potreniramo, glede na to, da se zna zgoditi, da je ta svet tašen, da nas kar ves čas malo trenira za to razdiralno komunikacijo povsod. Najlepša hvala obema. Vsekakor pa še kakšna dodatna informacija tudi na www.klepetobkavi.si in dejte poskušati biti danes žirafa. Dejte komunicirati kot žirafa povezovalno, da boste imeli tukaj veliko srce, da bo vse gorne do glave, da bo prišla ta kri. Sicer pa, kot smo rekli, www.klepetobkavi.si. Nekdo, ki mu je bilo nekaj narejeno, vrne v še hujši obliki in s tem si pridobi že tretjo najhujšo karmo.